Jaz sem Urša Jerkič, sem kolumnistka L, tukaj sem pa zato, ker podpiram Zorana Garevskega. Kakšen je tvoj odnos do Puspike? Jo poznaš? Poznam jo. Zdi se mi potrebna institucija, približa eno obdobje v življenju, ki ga bomo dali vsi skozi in je to dobro predvsem za svojce in tudi seveda za tiste, ki se mu to dogaja, da je eno tako varno okolje, kamor lahko pač zaupaš nekoga, ki si ga imel celo življenje rad in mogoče več sam ne moreš skrbeti za njega. Jaz sem Peter Morin in sodelujem v sklopu Jankec Spota na Zoranov rojstni dan, na reviji posvečeno njemu in hospitu. Dobrodošli na modni reviji in dobrodelni dražbi v imenu Zorana Garevskega. Vsi vemo, zakaj smo tukaj. Tukaj smo zato, ker nas je Zoran Garevski združil v želji, da bi pomagali hiši Hospica in s tem dali možnost življenju in človeku.
lights. No one's ever looked at me halfway. Zorana imam zelo rada, on me je oblačil pravzaprav največ od vseh kreatorjev. Kviz za najšibkejši člen je naredil mojo podobo, dobila sva tudi nagrado za najlepšo oblečeno medijsko osebnost. Na njegovi zaslugi absolutno. Naredil je tudi kostume za moje največje vloge, kot so Hotel Babylon, Komedija, Kurva, ki jo zdaj igram. Skratka, on je človek, katerega kreacije najrajši nosim. To je njegovo. Ta prsten si on zmislil, gesto iz najšibkejšega člena, v kateri so me vsi poznali. Tako da velik prijatelj, velik človek in čudeč ustvarjalec. Želim mu veliko zdravo. Če mi poveš, kaj ti pomeni današnji večer? Poklon življenju, tako, in pa predvsem, da smo se spet zbrali skupaj, vsi bolj navdušenci in pa za tisti, ki dihamo zgodo, Poštujemo Zorana kot oblikovalce, pa so ostale oblikovalce, slovenske oblikovalce, ki moram reči, da zelo dobro prosperirajo tudi v svetu. Teja Bilić-Zabric, mi je zelo všeč tale dobrodelnost, sicer kar sama sem že dvakrat, trikrat pomagala hospici, mi se zdi, da je kot ideja enkraten, je sploh za takšen namen, za eno takšno hišo, kar to je res trenutek v človeškem življenju, ki ga vsak mogoče potreboval in s tem še bolj pomembno. Sem prišel čestitati za rojsten dan mojemu prijatelju in velikemu vzorniku, sploh kar se tiče mode, estetike in pa detajlov, Zoranu seveda, pa tudi neke vrste čast, ker kot član skupine Sestre smo imeli res izjemno priložnost, da smo lahko že zelo na začetku naše kariere nosili njegove edinstvene kreacije, ki jih naredil posebej za sebe. Dve mini kolekciji smo pač bili trije, ne? Tako da ja, ena je bila taka zelo šik, sicilijanske vdove smo dali imeti s tem oblekam, s takimi zelo zanimivimi klobučki, tako da Lady Gaga takrat še v tistem velikem jajcu ni bila, s katerim se je na Oskarjih okolo razlažala. Tako da je bil en tak vizionar. Zato smo tlele danes, da ga počastimo njegovo življenje, ki bo trajalo večno. Tako kot so njegove kreacije, tudi njegova duša večna. Čuti se, da je navdih za mnoge. Absolutno, absolutno. Pa tudi čuti se, da je eno veselje prisotno. Ni žalosti, kar je super. Torej Zoran, čeprav je nosil skozi en tak čutek nekje v sebi morda otožnosti, ampak on, ko se je nasmejal, se je zatreslo v njegovi bližini. Urška Draž, skozi mi nimam osebnih izkušenj, toliko, ker pač zadnje čase Zorana obiskujemo tam. Mi je bilo pa podobno, ko so me spraševali v bistvu, kaj me je navdihnilo pri kreaciji, v bistvu meni, v bistvu te čustva navdihnilo. Zato pač. Na kakšen način danes sodelujete? S Tomažem sva splentla obleko, jo razstavila in zdaj se želiva, da bi se čim več denarja iztržilo, da bi šlo čim več denarja za goste. Sem pač prijateljica od Zorana, poznava se že 15 let. Veliko ve o meni, veliko vem o njemu. Mislim, da smo bili vsi tukaj zaradi istega razloga. In sicer je to, da počastimo Zoranov opus, da pogledamo plejado mladih oblikovalcev, ki nadaljujejo njegovo poslanstvo, delajo z njim v štric, ki ga spoštujejo, ki ga cenijo, ki ga imajo radi, tako kot ga imamo radi vsi mi. Zoran je navdih na več ravneh. Kot človek, kot prijatelj, kot oblikovalec, kot estet, kot ena senzibilna duša. Bil sem v hiši
in se mi zdi, da je neverjetno, koliko topline in ljubezni se čuti v zraku. In zdi se mi, da to je največ, kar lahko v takih težkih trenutkih daš človeku. Dostojanstvo, toplino, spoštovanje, ljubezen. Vsi bi se morali teh vrednot zavedati že prej, je pa že v življenju tako, da je včasih treba kakšen vzgib sprejeti z leve, desne strani, strani, ki je ne pričakuješ, in včasih nas te spodbudijo k premisleku. Zdi se mi, da je vseeno bolje, da v teh trenutkih razmišljamo, kot da sploh ne bi. V naši hiši imamo bolnike v terminalni fazi bolezni. Torej, takrat, ko je kurativno zdravljenje nekje končano, življenje pa še teče naprej, do tiste zadnje pike. In pri nas doživljamo tudi to zadnje dni kot veliko dragocenost. Ko ljudje pridejo k nam, se pač trudimo, da jim olajšamo vse simptome bolezni, ne moremo jih več pozdraviti, lahko pa, kot mi sami pravimo, dodamo življenje tem zadnjim dnevom. Jim naredimo te zadnje dneve še vredne in dostojne. In tudi nekje čuvamo njihovo dostojanstvo. In tudi jaz sama od hospica sprejmem veliko, pravzaprav se učim ceniti življenje. Vidim, kako je življenje nekaj velikega in lepega in dragocenega. In kako je pravzaprav vsak človek, ki nam podari zaupanje, da v zadnjih dnevi pride k nam, tudi nam en dar. Ker se od vsakega učimo nekaj velikega in nepozabnega. Gospod Zoran je, kot je sam rekel, želel narediti nam nekaj dobrega, ker je rekel, da tudi mi njemu naredimo veliko dobrega. In je to ena čudovita gesta hvaležnosti in zahvalnosti za našo hišo. Mislim pa, da tudi za vse te ljudi, ki jih on zbira okrog sebe, je velik karizmatik, se mi zdi. Rad ima umetnost in lepoto, ampak v tistem pravem pomenu besede, tisto lepoto od znotraj. In zbrati toliko ljudi okrog sebe, da bi naredili nekaj dobrega, to je enkratno čudovito. Je gospod Zoran navdih tudi v vaši hiši? Ja, res je, tudi nam navdih, veste. Nekdo, ki pride s tako jasno zavestjo o svoji bolezni in je sposoben priti v ta svet mode in lepote, takšen kot je, zbrati toliko poguma, za narediti nekaj dobrega, to je en veliki navdih. Ruši, detabuizira smrt, bolezen, hišo hospic. On je od mnoge ljudi povabil vse v našo hišo in mogoče brez njega nikoli ne bi prestopili prah naše hiše. In vaši vtisi o današnjem dogodku? Lahko povem to, kar sem rekla že nekaterim ljudem, ki so me vprašali. Bila je opipljiva ne samo lepota, ampak dobrota. Narediti prek lepote nekaj dobrega, to je enkratna stvar in čutim veliko hvaležnost, da so ljudje sposobni tudi danes narediti nekaj lepega in dobrega.